Koliko pohodnikov se bo letos odpravilo na Triglav oziroma se je že, iz katerih smeri? Ja, letos bo šlo na Triglav 562 imamo prijavljenih, na samo goro, gorih bo šlo 367 po zadnjih podatkih. V soboto so štartali na 21. pohod z Ankarana na Triglav, jih je štartalo 19. V nedeljo so štartali z Kuba na Triglav, jih je štartalo 9 na 11. pohod. Včeraj so štartali z Radovljice na Triglav, jih je šlo 7. Danes so štartali z Kuba na Triglav, jih je šlo 9, če se ne motim. In pa iz Cerje na Triglav, tam jih je pa šlo kar 23. Cerje, to je tam pod Novo Gorico z Krasa. Vsi se odpravijo en dan prej, v glavnem zato, da imajo potem kakšno rezervo in pohodniki so verjetno dobro kondicijsko pripravljeni za tak vzpon, kot je Triglav. Ja, vsekakor, zdaj niso šli en dan prej zato, ker zaradi vremena, ampak to imajo že uplanirano noter, v samem pohodu noter, tako da vreme jih prav veliko ne moti, no res, če se res zlija, potem se prizemljijo, za ta čas pa počakajo, da se to razvedri in gremo. Tudi jaz, ko sem šel, smo že imeli kar cel teden dež, samo enkrat smo v Tolminu počakali in smo šli namest zjutraj, smo šli popoldan naprej, tako da ta ni taka ovira dež sama. In kdaj je potem ta tradicionalna prireditev na vrhu Triglava? No, na vrhu Triglava zdaj nekateri teh oddaljenih krajev pridejo že malo prej in grejo tudi prej na Triglav, tako da na sam Triglav se pospnemo z Pokljuke in gremo direktno na Triglav preko Planike in gor imamo v Benih eno tako krasno slovesnost z eno recitacijo pozdrav v Triglavu in pa 2-3 pesmi, pa če je kakšen vodilni gor od organizacij pohodnikov, da pozdrav in potem se vrnemo na Kredarco, ker je pa potem ob 4 popoldah malo bolj taka svečana proslava. Letos bo potekal že 34. pohod na Triglav. Kako bo potekal in kako ste pravzaprav pripravljeni že na ta tradicionalni pohod? Lep pozdrav vsem. Na ta tradicionalni 34. pohod v letošnjem letu smo pripravljeni kar dobro. Mislim, da je to tako utečeno, da bistvenih problemov sploh nimamo. Zavedamo se, kakšen zalogaj to je in zadosti zgodaj pričnemo z vsemi pripravami in utečeni so tudi vsi tisti, ki pripravljajo program oziroma sodelujejo v programu, več ali manj je vedno orkester Slovenske vojske in pa partizanski pevski zbor z Ljubljane. Vmes edino spremenimo kakšno točko oziroma je vsako leto drugače, sicer pa ostaja enako. Delavci več ali manj so resnično eni in isti, pripravljeni, da vse to teden dni oziroma od torka pred prireditvijo pripravijo in pa za prireditvijo pospravijo. Lahko rečem, da tega pohoda, predvsem ne v taki velikosti oziroma tako lepo pripravljenega, vsekakor ne bi bilo brez podpore Slovenske vojske in pa okoliških občin, ki v izdatni meri pripomorejo, to so Bled, Bohinj in pa Gorje. Zato se na tem mestu tudi vsem zahvaljujem. Sodelujejo seveda, pomaga nam vojska v veliki meri s prehrano, nam pripravijo prehrano pri pohodu samem, z delavci omogoča nam helikopterski prevoz trobilnega okteta, kvinteta za Kredarico in pa prevoz praporov, tako da mislim in določen prevoz pri opremi za prireditev, tako da resnično smo s tem zadovoljni.